Da, vi povete, kje je tretji? Kje je tretji član? Se dva od kajenja? Ni, Vedlin je... ono, v 23. uri mora biti na široko previd, že? Aha. Pa spati. Številka ena, ker se zgodaj stane, številka dva pa, ker ima strogo žensko. Aha. Meni da je samo vajna, mislim, vaša predstava danes začakala konec, vse ostale so bile. A to je, so bili napori. Smeli se? Z trontlom? Težko je bilo, samo smo zdržali. Ja, v mene se je slabo kazalo, zdaj, če sem čisto iskren, ker je bilo na knap, ampak smo se zvlekli. Tako vedno. Hvala. Malo prej desno, tako je lepo krat.
stoji. Ne veš, ti tako ti farmerke, oblečeni isto, tablete, tako veš, da primejo, ne? Tako veš, da drugeci sedijo, da si pojejo, jaj, pa te čakajo, tako da, tako si rekel, mama, vrata, jo, dva. Albert, si ne? Ti se zmotil, ker ti pravim srečnim, zdaj tudi poloveče, kam je za 2 evra, ja? 2 evra.